V novomeškem domu starejših občanov so nedavno slovesno odprli prizidek Ajda. Ob tej priložnosti je za še prijetnejše vzdušje poskrbela zdravnica Ana Berus. Tokrat v vlogi pevke, ki jo je na klavirju spremljal profesor glasbene šole Marjana Kozine Damjan Brcar. Najprej so navzoči prisluhnili skladbi Nad mestom sedani. Nov dan spregovori o tem in tem, če dobro me uči, ne vem. Nad mestom sedani vsi dvomi spet z menoj in vsi odgovori s teboj. Povedal vsaj večer, zakaj, odkud in kam gre človek sam. Bom zmogla vsaj nočjo vse to, kar zdaj ne znam. Nad mestom sedani vsi dvomi jutranji so spet z menoj in vsi odgovori človek sam. Bom zmogla vsaj z nočjo vse to, kar zdaj ne znam. Nad mestom sedani vsi dvomi jutranji so spet Tudi v nadaljevanju je sledila znana slovenska popevka. Čez tisoč let, ko naju več ne bo, bo spet prav tak večer, kot je nocoj. Na modrem nebu, daljen in svetal, spet kot nocoj bo Orion sijal. Pošumela noč. Takrat prav staro temno bo drevo.
za tisoč dolgih let. Kot mlad par se bo poljubil spet. Pomladni mrak bo specija, sija bo orion. In prav tako kot jaz morda bo rekla deklica. In prav tako pomladni mrak sijal bo orion. In prav tako kot jaz morda bo rekla deklica. Kako je daleč, kako je lep, kako iskri se njegovih sedem zvezd. Čez tisoč let, ko naju ne bo več, na nebu Orion sijal bo še. Tisoč dolgih let, kot mlad par se bo poljubil spet. Poljubi me za tisoč dolgih let.